Le povas prosim, ni koli dajat steklenico v hladilnik v frizer, ne hladilnik, in nikoli dajati steklenico isključno samo na led, ker je potem temperatura globoko pod minusom in to vse negativno vpliva, deluje na vino. Vedno pol vode, pol ledu in v 10 minutah bo temperatura šla za 6 stopinj dol. To je idealno, da počasi na pravi način ohlajamo vino. Peneče se vino bomo poskušali ohladiti na +4, ker v zelo kratkem roku bo za par stopinj temperatura zrasla in da ne bi imeli, ker nič slabšega ni, ko imamo toplo penino.